Dom 25-letnega Filipa in leto mlajšega Blaža je telovadnica, saj kot akrobata, žonglerja, kaskaderja in bruhavca ognja v njej preživita večino časa. Prepoznavna sta postala, ko sta leta 2014 nastopila v šovu Slovenija ima talent, kjer sta se uvrstila v finale, a jima je zmaga za las ušla. Vendar ju to ni ustavilo. Svojo začrtano pot še danes samozavestno nadaljujeta. Filip je začel kot plesalec. Danes, ko sem se želel po plesu nekaj srečo že kot otrok, ko sem videl Riverdance predstavo, to Lord of Dance, irske plese. A to so oni, ko greš eno stran in po drugo? Ja, sam polo mesto delal še salte, tako da to mi je bilo bolj zanimivo. Prvi skupni akrobatski nastop sta imela pred dvema letoma in pol na Bledu. Nastopila sta na svetovnem dnevu žongliranja, kjer sta navdušila z 8-minutnim spektaklom akrobaci, katerih danes nočeta več izvajati. In res sva delala ene elemente, ko jih recimo zdaj ne več, zaradi te, ki so dejansko prenavarni in se ne želiva pri tem poškodovati, kot je recimo, da en naredi salto, drugi pa gre preval pod njem. Kljub temu, da sta postala prepoznavna prav preko daje, ki išče talente, mladeniča zatrjujeta, da je ključ do uspeha trdo delo. V našem športu talent res ni za tisti ključni pomen, kateri ti pomaga pri nadaljevanju, ampak je res trdo delo in da res treniraš in delaš na tem. Talent je tisti, ki ti mogoče tudi v kasnejših treningih, v kasnejših letih ali pa po 10 letih da tisto, ne vem, ali motivacijo ali tisti košček več, da se razlikuješ od drugih. Pravita tudi, da ne poznata treme ali strahu. Mogoče te pa malenkost pri kakšnih posebnih podvigih je zraven valjda adrenalin, katerega obožujemo in to ti da samo en košček več, da si pri stvari res z glavo si skoncentriran, sfokusiran in kot preventiva pred poškodbami mislim, da to mora biti, da se ti valjda nič ne zgodi. Podjetna mladeniča sta odprla tudi svojo akrobatsko šolo F&B Acrobatics. Pravita, da živita svoje sanje in da je edina stvar, ki je še nista dosegla, pot na luno. Ja, čez 10 let se vidimo na luni. Čez 10 let, gledam to, da se poznam komaj 3 leta in da se v 3 letih uspela narediti to, kar sva, mogoče res ni far shot, da sva čez 10 let že na luni. Svojega vsakdana v telovadnici ne bi nikoli zamenjala za običajen 8-urni delovnik. 8-urni delovnik je pa lahko naporen in težak in ki priješ domov, si zmatran in nimaš niči življenja in se misliš ustreliti v glavo, ker ti ni do tega. Pa vendarle so tudi celodnevni treningi naporni. Prvo pomoč po 8-urnem naprezanju telesa jima ponuja hrana. To, ker se to giba in ker ima tako število treningov ur, pač mora tudi veliko pojesti in lahko pojeva vse v enormnih količinah, samo zato, ker pač lahko, ker se to giba in poraba tudi na dnevni bazi po 8000 kalorij. Ja, najin moto je, da prazni žakelj ne stoji po koncu in prav tako mi dva ne morva, kaj ti res, če nisva sita in če ne dobiš ta prave hrane v sebe, definitivno ne moreš trenirati toliko kot mi dva. Slabih razvad nekako nimava, ker sva najbolj fit trenirava to, da se ne dopušča niti čas, da bi se karkoli pogrešila in nekako živiva zdravo življenje in ne pride v taki stvari. Verjameta, da starost ni nikakršna ovira za udejstvovanje v adrenalinskih športih in da bosta na tovrstnem področju uspešna še zelo dolgo. Na to, da so poznani akrobati po celem svetu, kateri presegajo starost tudi po 40-50 let in še vedno se ukvarjajo z naporno akrobatiko kot sem midva. Pa glede na to, kaj je Leon Štuk delal pri 100 letih, mislim, da če si pripravljen vlagati v nekaj, lahko to delaš po mojem celo življenje. Želimo jima obilo sreče in še veliko uspešnih akrobacij.